Spoštovani učenci in učitelji, sodobnosti radi poetično rečemo, da besede zvenijo, se družijo, objemajo, živijo v sožitju, se spogledujejo, se norčujejo, nas razveseljujejo, se igrajo, kdaj ponočujejo in tudi nagrajujejo. Besede takšne in drugačne. Z njimi lahko spomnimo, opomnimo, zahtevamo, ukažemo, pa tudi prosimo, zahvalimo, pohvalimo, imamo radi in ljubimo. A so res tako pomembne? Primož Trubar bi rekel da. Besede so pomembne, z njimi izražamo naše razmišljanja, naše prepričanje, to, kar smo. Veliki svetovi, polni idej, razmišljanj, individualnosti, neponovljivosti. Vsi ti svetovi se lahko stikajo ali ne. Toda nekoč ni bilo tako. Primož Trubar, utemeljitelj slovenskega knjižnega jezika, človek, predvsem in le človek, ki je videl stisko sočloveka, je menil, da vsak potrebuje besedo. Mora znati pisati in brati, ter tako sam, brez posrednikov spoznati Božjo besedo. Je to bilo lahko? Ne. To je bila za tisti čas napredna ideja, ki je niso mogli dometi preprosti ljudje, ki so jim nalagali samo obveznosti, denarne in moralne, kot danes, in izobraženci, kot so Trubar, Juri Dalmatin, Sebastian Krelj in Adam Bohorič. To obdobje sega korenine slovenskega jezika in prav zaradi teh ljudi, ki so vedeli, kako pomemben je slovenski jezik za vse slovenskega naroda, lahko danes s ponosom rečemo, da smo Slovenci. Zanima nas, kaj o reformaciji naši učenci že vedo. To lahko izvemo tako, da preverimo s pomočjo vprašanj. Z nami je Luka iz 5. B. Ali veš, kaj praznujemo 31. oktobra? 31. oktobra praznujemo dan reformacije. Poznaš kakega slovenskega reformatorja? Ja, Primoža Trubarja, Adama Bohoriča in Jurija Dalmatina. In zakaj so bili pomembni? Primož Trubar je napisal prvo slovensko knjigo, Adam Bohorič je napisal prvo slovensko slovnico, Juri Dalmatin pa je napisal, je napisal prevod Biblije v slovenščino. Tudi Filip je učenec 5. razreda. Ali veš, kaj praznujemo 31. oktobra? 31. oktobra praznujemo dan reformacije. Poznaš kakega slovenskega reformatorja? Poznam, Primoža Trubarja. Zakaj pa je bil pomemben? On je bil pomemben, zato ker je napisal prvi slovenski knjigi, katekizem in abecednik. Z nami sta Urška in Kim iz 8. razreda. Gotovo ste se v šoli že kaj pogovarjali o reformaciji, ali morda veste kaj o njej? Ja, da je na 31. oktobra. Ali poznate kakšnega slovenskega reformatorja? Ja, Primoža Trubarja. Še kakšnega? Pa Adama Bohoriča. Zakaj pa sta bila pomembna? Pač Primož Trubar je bil pomemben, ker je iznašel, pač izbral je slovenski jezik, ki je skupen za vse Slovence. Pa napisal je prvi dve slovenski knjigi, katekizem in abecednik. Pa sta tudi tiskani. Adam Bohorič, ne, pa mislim, da je napisal prvo slovensko slovnico v latinščini. Pa objavljam še nekaj. Trubar je črkopis, ki se imenuje Bohoričica. Ja, pa to pa je vse, kaj bilo. Z nami sta Maja in Kim iz 9. razreda, zagotovo veste kaj več o reformaciji. Ali veš, kdaj jo praznujemo? Ja, 31. oktobra. Poznaš kakšnega slovenskega reformatorja? Ja, Primoža Trubarja, Jurija Dalmatina in Adama Bohoriča. Ali veš morda, zakaj so bili pomembni? Ja, Primož Trubar je izoblikoval slovenski jezik in napisal prvo slovensko knjigo. Adam Bohorič je napisal slovnico in Juri Dalmatin je prevedel Biblijo v slovenski jezik.
Ali še morda veste kaj? Kot zanimivost lahko povem, da se je Primož Trubar trikrat poročil in da so izmed vseh njegovih otrok preživeli trije, dva dečka in ena deklica. Reformacija je v Sloveniji tako verski, kakor tudi državni praznik. Praznujemo ga od leta 1992. Na ta dan se spominjamo začetku protestantskega gibanja, ki je zaznamovalo evropsko zgodovino, Slovencem pa prineslo prvo knjigo v slovenskem jeziku izpod peresa Primoža Trubarja. Letos v Trubarjevem letu moramo predvsem upoštevati spoznanja, ki so pomembna tudi za evangeličane danes in v prihodnje. Obnovljeno in poglobljeno spoznanje Trubarjevega dela in dela slovenskih protestantov je pokazalo, da njihovo književno in jezikovno delo nikakor ni nekaj postranskega, nekaj zgolj za njih praktično pomembnega. Izhajalo je iz njihovega osnovnega krščanskega poslanstva, službe Božji besedi, da pride do besede tudi v slovenskem jeziku, tudi za vernike slovenskega jezika. Duha reformacije se na ta praznik spominjajo tudi pripadniki evangeličanske cerkve. Večina jih živi v Prekmurju. Zdaj, ko lahko z zbranimi deli Primoža Trubarja pa izdajami posameznih spisov v že posodobljenem sedanjem jeziku, vidimo, kako Trubarju pravzaprav celo pri njegovih polemikah z nasprotniki in sploh pri njegovem delu nikakor ni šlo za pridobivanje za nekakšne protestantske posebnosti. Šlo mu je za to, da postane ljudem dostopno in zastopno, kot on sam pravi, razumljivo, temeljno evangelsko sporočilo. Protestantsko izročilo pa ni le versko, ampak tudi humanistično. Med temeljnimi načeli protestantske misli je tudi strpnost do razlik, kar je v današnjem svetu velikega pomena. Evangeličani se danes trudijo ohranjati tudi ta vidik praznika. Evangeličani v velikem orkestru krščanskih cerkva ne morejo računati niti na to, da bodo zelo številni, niti na to, da so ali bodo zelo glasni. Na njih je, da na svoj inštrument, na svojo violino vztrajno igrajo osnovno temeljno temo, temeljno melodijo evangelija. To ni vedno lahko v ni bilo v preteklosti, ni danes v hrupu, včasih blesku, včasih tudi pompu drugih inštrumentov, toda to je tisto, kar je predvsem pred njimi. Kakšna je torej bila Trubarjeva slovenščina? Trubar se je pri oblikovanju knjižnega jezika, ki bi naj bil enoten vsem Slovencem, zelo trudil in veliko razmišljal. Kedar ta slovenski jezik se posod dih in obeni viži ne govori, drugače govore z dostimi besedami Kranjci, drugače Korošci, drugače Štajeri in Dolenci ter Bezjaki, drugače Krašovci in Istrijani, drugače Hrovati. Ob to smo mile tu naše delu v krajski jezik hoteli postaviti za dosti večji bolo, ne reč pak, ki se nam zdi, da tati drugih dežel ljudi tudi mogo zastopiti. In mi ne smo poletimo našemu obračunu oli tolmačevanju lepih, dlakih, visokih, kunčnih, novih oli neznanih besed iskali, temu še majske, krajinske, preproste besede, katere vsaki dobri preprosti Slovenec lehko more zastopiti. Ste vse razumeli? Naj povzamem. Slovenski jezik se ne govori povsod enako. Vsaka pokrajina ima svoje besede in svojo govorico.
Zato so protestanti pri svojem delu postavili nadnarečno obliko, tako da se bodo vsi Slovenci razumeli. Pri tem niso iskali lepih, visokih, umetniških, novih ali neznanih besed, temveč preproste kmečke besede, ki jih vsak Slovenec lahko razume. Do sredine 16. stoletja je slovenščina živela v obliki močno razdrobljenih narečnih govoric in redkih rokopisov. Primož Trubar, kot začetnik in utemeljitelj slovenskega knjižnega jezika, je Slovencem dal v roke prvo tiskano knjigo, jih naučil brati in jih povezal s svetom. Danes imamo v slovenščini bogato razvito književno ustvarjalnost na naravoslovnem, strokovno-znanstvenem in publicističnem področju. Trubarjeva življenjska pot je imela še pred prestopom v protestantizem pomembne postaje na narečno različnih koncih slovenskega ozemlja. Zato se je odločil za izbiro nadnarečne, nadpokrajinske jezikovne norme. Svojo jezikovno normo je uveljavil v več kot 20 knjigah, od abecednika do teološke razprave, od pripovedništva do poezije, od koledarja in registra do molitve. Vsem Slovencem nato, mir, milost in upravo spoznanje Božje skozi Jezusa Kristusa prosim. Ljubi krščaniki, jaz sem le te štuke iz Svetega pisma, katere vsak zastopni človek, ker hoče v nebo priti, ima vedeti in održati, k tim tudi to litanijo in na malo pridigo le te bukvice poslijo prepisati v naš jezik, Bogu na čast in v dob, mrom vseh mladim ter preprostim ljudem naše države. Zakaj iz tih se vsaki lehko nauči to pravo staro vero, da spozna tega pravega Boga, ne bude vedel, ne mu poslužiti in da tudi spozna sam sebe, povedel, kaj je ta greh, kaj je ta zapovi in obljuba Božja, zakaj je Jezus Sin Božji človek postal in matram bil, kako mi skozi to vero v Jezusa Kristusa odpuščeno vseh grehov, gnado Božjo, nebeški er in ta večni leben to budemo, kako imamo v vseh na drugah pravklicati na Boga, ki je ta krst in ta stara naša. Kateri te štuke v teh bukvicah prav nas zastopi, ta bode s svetimi pismi, te evangelije in druge pridige zastopi za vlasti. Potle tudi lehko spoznala tega antikrista, ki zdaj povsod po svetu hodi v eni človeški, andahtljivi štarti in odšhoče s človeškimi postavami, svaš pridigo in z obljubami, da je pretežno te ljudi odpravati od svetega evangelija, ste žive, čiste, resnične besede Božje. Vo je ta odlomek njegove pridige bolj razumljiv. Prebranem Trubar razmišlja o tem, da naj bi vsi Slovenci s pomočjo Božje besede doživeli mir in milost. Napove, da vsi kristjani, ki hočejo priti v nebesa, morajo poznati pridige, pesmi in molitve. Te je prevedel v naš jezik za dobro vseh mladih in preprostih ljudi. Iz teh prevodov se vsak lahko nauči to pravo vero, da bo vedel, kaj je greh, kaj je Božja obljuba, kdo je Božji sin, Jezus, ki je postal človek in trpel za nas. Zaradi tega so nam odpuščeni vsi grehi, z Božjo milostjo bomo tako prišli v nebesa. Prepoznati moramo antikrista v človeški podobi, ki hodi po svetu z napačnimi pridigami in obljubami ter želi ljudi speljati na kriva pota v čiste resnice Božje besede. Praznujemo 31. oktober, ko
kot državni praznik, dan reformacije. Reformno gibanje, ki je privedlo do notranje preureditve katoliške cerkve in nastanek novih cerkva, se je začelo, ker je del katoliške cerkve vse bolj pozabljal na svoje poslanstvo. Širenje Kristusovega nauka med ljudstvo. Večala so se nasprotja med tistimi duhovniki, ki so sledili nauku in nekaterimi visokimi duhovniki, ki so živeli kot posvetni veljaki v bogato opremljenih palačah. Kritika neurejenih razmer je dosegla vrhunec z nastopom nemškega duhovnika Martina Lutra, ki je 31. oktobra leta 1517 na vrata cerkve v nemškem Wittenbergu obesil 95 test. V njih je zahteval prenovo cerkve. Nove ideje so iz Evrope hitro prišle tudi v naše kraje. Prinesli so jih potujoči obrtniki, trgovci ter študentje, ki so študirali na italijanskih in nemških univerzah. Osrednja osebnost slovenskega protestantizma je postal Primož Štrubar, ki se je z novim verskim gibanjem srečal na študiju v Nemčiji. Reformatorji so se med drugim zauzemali, da bi cerkveni jezik bil tudi narodni jezik. Ljudje naj bi brali Božjo besedo v svojem jeziku brez posrednikov, duhovnikov. Prav ta zahteva omogoči, da Primož Štrubar razmišlja, kakšnem skupnem jeziku naj bi Slovenci govorili in v kateri pisavi pisali. Leta 1550 je napisal Katekizem, prvo knjigo v slovenskem jeziku in prvo slovensko tiskano knjigo Stol. Tej je dodal še abecednik, s pomočjo katerega naj bi se ljudje naučili brati. V tem času smo dobili prvi slovenski pravopis izpod peresa slovenskega protestanta in slovničarja Adama Bogoriča. Za najpomembnejše delo slovenskega protestantizma pa je po mnenju številnih strokovnjakov prevod Biblije, ki je Juri Dalmatin leta 1584 dal natisniti v Wittenbergu. Reformacija je torej dala Slovence največji zaklad, slovenski knjižni jezik. Se res zavedamo, kako pomemben je ta za obstoj našega naroda? Mladi vedno razmišljamo, joj, šola, nezanimivo, nujno zlo, slovenščina, res nekaj, kar bi lahko imeli na urniku eno ali pa dve uri. Sedaj, ko smo v 9. razredu in se učimo o tem, kako in kdaj smo zapisali prve besede, ko razmišljamo, zakaj so bližinski spomeniki osebne izkaznice za slovenskega naroda, ter ko razmišljamo, kako velik in odločen je bil Trubar, ko razmišlja o tem, kaj je primeren knjižni jezik za vse ljube Slovence. Da se bomo razumeli Štajerci, Koložci, Prekmurci, Dolenci, Gorenci, Prleki, Primorci in Notranci. Skratka, vsi, ki živimo v tej čudoviti deželi, ki ima na majhnem prostoru nekaj, česar nima nihče. To je preprosto vse in res vse. V mislih in dejanjih moramo biti ponosni na Trubarjevo dediščino in to, kar smo, Slovenci.